Ko danes potujemo, deželo zares poznamo, če jo tudi okusimo. Cel svet je ena velika tržnica okusov in vonjev. Hvala, ker ste z nami pod palmo, kjer je celo leto sonce in praznik. Za novo leto bomo palmovci na potovanjih v kratkih rokavih. Z mislijo na poletje 18, ki smo ga že zapakirali. Namesto novoletne pentlje pa ima velike first minute popuste. Dobrodošli pod palmo. Danes pripravljamo palmino svetovno pojedino in tekmujemo, kdo od nas bo najboljše skuhal. Vsak si je izbral svojo skrivno jed in nihče ne ve, kaj nas čaka. Danes sem za našo pojedino pripravila pravi maroški krožnik. Tažin s piščancem, limono in olivami je ena izmed bolj tradicionalnih jedi. Palmovci že komaj čakamo na novo leto v Maroku. Potepali se bomo po kraljevih mestih, ki so še bolj pisana kot tale tažin, in se družili z berberi v puščavi. Tujo punce, aperitiv sem prinesel. Ni goveja juha, je pa kokos. Wow, super! Dajmo ga odpret. Ja, ne. Tale okusena mas iz humusa je iz Egipta. Tam je ogrevanje zelo enostavno, saj za vse poskrbi kar sonce, skoraj 365 dni v letu. Kuham govejo juhico po receptu moje babice. Ko bo kuhana in ko jo bodo moji prijatelji jedli, bom že daleč na poti v tople kraje. Goveja juhica je vedno začetek in konec potovanja, ali obratno, kakor želite. In ko gledam tule slastno ribico, se v mislih pozibavam na najudobnejši križarki, na velikem plavajočem hotelu, ki nas po zimi iz Miami lahko vozi med tropskimi otoki. Na Karibih je hrana slastna in enostavna. Veliko rib, riža in kokosa. To je pa moja skrivnost. Nihče ne ve, da pripravljam slastni krompirček Papa Sarugada. Upam, da jim bo všeč. Še malo solnega cveta in nesem na mizo. Nabubani krompirček ali Papa Sarugadas gre zelo dobro skupaj z omako. Tja sem nasekljala malo čilija, ki nosi v sebi veliko temperamenta, malo karibskega in malo španskega, in je prava kopel za tele krompirčke. Mislim, da bo zmagala Katja svojo legendarno govejo juho in krompirjem, ampak tudi drugi se ne dam. Ne bomo še začeli, dokler ne dam na mizo tega. O, kaj pa je to? Ja, brez tega ne moramo začeti. To je goveja juha. Prepravlja naša Katja, pravi, da treba začeti potovanje z govejo in končati potovanje z govejo juho. Verjetno boste mislili, da tale moja skrivna jed prihaja iz Italije. Ampak ne, tole so gjoze z Malte, kjer prav tako pripravljajo te stenine na tisočine način. Gjoze so polnjene s kozjim sirom in pa zraven pride omaka iz sladkih paradižnikov. Tu paleni vodo, to pen nič ne pove. Jaz sem edini, ki moje gjoze pove, kakšne so, ne? Kaj dam pa tudi zihar si kaj zadržal. Danes bomo naredili miks med Evropo in Afriko. Zato imam pri sebi papajo. In kje nastane bum med tema dvema celinama? Tam, kjer se je možno čez celo leto sprehajati, razvajati in čofotati. Na zelenortskih otokih. Moja sledica se ne more kosati z vsemi drugimi dobrotami. Prihaja pa iz najbolj sanjskega koščka sveta. Z banano in kokosom bomo zaokrožili pojedino, s katero palmovci praznujemo 365 dni sonca in poletja. Tole diši po Maldivih in Sešeljih, kamor odletimo, da pozabimo na svet in čas pred zimo. Zgleda noro dobro. Odlična kombinacija. Super je. Omak se pa res malo pekočam. Čakaj, zdaj. Trenutek resnice. Tam, oba dva. Tam. Ok. Sprejmem. Tako, zdaj pa predlagam, da naredimo še en selfie, pa damo na palmi Instagram. Ok, super. Ajde, pecam tja. Evo ga. Gjoze. Ne, papaja. Testenine z Malte so najboljše. Ne, papaje. Sir.